Seveda je 15 let neprekinjeno, se srečujemo na srečanjih v Sloveniji in Avstriji. Srečanje je nastalo na pobudo občin in Zveze kulturnih društv pred 15 leti in so pristopili še trije pihalni orkestri. Naš pihalni orkester, gasilski pihalni orkester Loče, pihalni orkester Šentjanške Dravogradu in pihalni orkester Suha Neuhaus. Predvsem gre tu za eno pristno glasbeno druženje, ljubezen do glasbe, s katero živimo skupaj vsak dan oziroma vsak drugi dan v letu. Izmenjavanje izkušenj, poslušanje drugega repertoarja, poslušanje drugega načina igranja in predvsem ljubezen do glasbe. Razlike so verjetno v tem, da vsi se naslanjamo več ali manj poleg občinskih skupnosti tudi na sponzorje. Nekateri imajo boljše pogoje, nekateri malo manjše, vsi se pa ukvarjamo z ljubiteljsko kulturo, ki je predvsem bazirana na prostovoljnosti. Vseeno je pa potrebno tu za obnovo inštrumentov, nakup uniform in nakup notnega materiala, visoka sredstva, ki pa brez pomoči sponzorjev in lokalne skupnosti, občinske skupnosti vsekako ne bi zmogli. Naprej pred nami je kopalna godba v Izoli, ki se bomo udeležili sredina julija. Pred tem nas pa čaka en zelo zanimiv koncert v Mariboru v sklopu Evropske prestolnice kulture, kjer smo povabljeni odigrati koncert na odru Štajerc. Zaenkrat smo s tekmovanji malo na počitku, bili smo lani na tekmovanju. Decembra, kot vsako leto, decembrski koncert, za naslednjo leto pa bomo še naredili plan dela. Znano je, da v Avstriji so znani ti celtfešte, torej zabave po četurom in to je pri njih nekaj posebnega, nekaj domačega in so kar hitro skočili na mize.
Zelo vesel sem, da ste ponovno organizirali to tradicionalno srečanje tu v Goloča in seveda, da so se udeležili tudi vaši gosti tega srečanja. Seveda posebej še pozdravljam tudi kolegice iz Ravnograda, gospod Marjano Županijo in res me veselje, da tudi ona prišla danes v naše kraje v dobo v občino Brežice. Občina Brežice seveda je ena večjih občin, ki je zelo ponosna na svoje kulturne dejavnosti, na svoje kotbe, na pivske zbore in vse ostalo in zato z veseljem podpira takšne in pa seveda drugačne prireditve. Hvala lepa organizatorju za to čudovito druženje in tako kot je rekel gospod Župan, vas vabim drugo leto v Dravograd, da bi se tudi v tako velikem številu udeležili. A veste, tako čudovito je gledati, ko je toliko vas tukaj, ki obožujete muziko, katero imam tudi jaz sama tako zelo rada. Še lep večer. Bravo.